bi ustaviti ne da. Najkrajša pot u našu suverenost so dolgotrajna, čeprav na trenutke brezupna dogovarjanja in pogajanja. To pot moramo prehoditi. Upam, da se boste lahko kmalo vrnili na svoje domove, v šole, kmetije, na delo, med vaše prijatelje in k vašim dekletom. Bogatejši za življenjsko izkušnjo, za katero pa iskreno želim, da vam je ne bo treba nikoli uporabiti. Ne v svoji slovenski in še manj v tujih vojskah. Čestitam vam na tem za zdaj še potrebnem koraku med zrele može. Vašim spoštovanim staršem, posebej vašim materam, ki so danes tukaj z nami, pa želim povedati, da se zelo dobro zavedam tega, da svojih sinov niso rodile za vojno. Dolžnost nastajajoče slovenske države in tistih, ki jo vodijo, pa je, da spoštujemo vašo voljo, da ste svoje otroke rojevali za mir. Dali ste dom njihovim telesom, skrbeli ste za razvoj njihovega duha. Pravico imate do njih, veliko prej kot kdorkoli drug, veliko prej kot vojska, zlasti še tuja vojska. Temu zdaj služi tudi to usposabljanje, zato vam želim vso srečo in mirno prihodnost. Srečno. Predajam besedo republiškemu sekretarju ljudske obrambe gospodu Janezu Janši. Častniki, podčastniki in vojaki slovenske teritorijalne obrambe, cenjeni visoki gostje. Komaj nekaj dni nas loči od dogodkov, ki so se pričeli na tem mestu in v obliki novinarskih poročil in TV slike obšli svet. Na tem mestu in ob podpori celotne Slovenije ste dokazali, da smo tu doma, da Slovenija ne bo več hlapčevala nikomur in da naroda, ki se je odločil, ni mogoče streti. Še posebej zato, ker mi ne sprejemamo logike, ki jo skuša uveljaviti nasilna jugoslovanska politika. Na silo odgovarjamo predvsem z drugimi sredstvi. Tukaj smo neprimerno močnejši. Naša moč je v naši volji, znanju, razumu in pogumu. In v 90% plebiscitnega rezultata to je v enotnosti narodove volje. Svoje samostojnosti ne poskušamo uveljavljati neposredno z vojaškimi sredstvi, temveč s pametno in racionalno politiko, ekonomskim razvojem, spoštovanjem človekovih pravic in strpnostjo. Zavedati pa se moramo, da za 26. junijem ne bo konec naših težav. Samostojna Slovenija bo posebej v prvem obdobju potrebovala nekatere predpogoje, da bo lahko preživela in se razvila. Eden od teh pogojev je čim večja stabilnost. Ta pa je tesno povezana z varnostjo, z občutkom varnosti in z dejansko varnostjo. Država bo potrebovala stabilnost, temelječo na učinkovitem delovanju parlamentarnega sistema, trdni gospodarski politiki, trdni valuti, zaščiti človekovih pravic, postopni integraciji v evropske gospodarske, kulturne in sploh civilizacijske tokove. Eno je povezano z drugim, nemogoče je to ločiti. In nemogoče je imeti stabilno gospodarstvo, če lahko že grožnja z mitingom ali obroben incident na meji sprazni devizne hranilne vloge, povzroči paniko med ljudmi ter odvrne tuji kapital od namer po vlaganju v slovensko gospodarstvo. Nažalost, moramo biti realisti. Zagotovo bomo še nekaj časa obdani z manjšimi ali večjimi konfliktnimi žarišči. Tudi razporoka z Jugoslavijo ne bo minila na način, preko katerega bi vsi zadovoljili svoje interese. To enostavno ni mogoče. Če bi bilo, potem sploh ne bi bilo konfliktov in danes ne bi govorili o tem, da je Jugoslavija predvsem v svojem centru na pragu državljanske vojne. Tudi nekatere evropske vlade bodo morale spoznati, da Jugoslavija ne more biti hkrati enotna in demokratična. Še nikoli namreč ni bila taka. Preveč smo si različni. S to formulo nekateri zamujejo za več desetletij.
Jugoslavija je lahko enotna samo s prisilo, demokratična je lahko samo tako, da ni enotna in da se narodom, ki so to sposobni izpeljati, prizna pravico do samoodločbe. Prej bo prevladalo to spoznanje, prej bo mogoče problem reševati na pravem mestu. Poglejmo samo zadnje leto. Svet je podpiral enotno Jugoslavijo. Ta nesrečna tvorba pa je bila vsak dan manj enotna in bolj prežeta z mednacionalnimi spopadi. In kot sem že dejal, je danes v svojem centru na robu državljanske vojne. Vojaki, častniki in podčastniki slovenske teritorijalne obrambe. Tudi zaradi vsega povedanega vzemite svoje delo skrajno resno. Nosite uniforme in oznake slovenske oborožene sile. Znak naše teritorijalne obrambe je ščit v narodnih barvah, simbol obrambe in varovanja. Nosite ta znak ponosno in dostojanstveno. Prav je, da se na tem mestu spomnimo, da so naši vojaki tudi vsi tisti slovenski fanti in državljani Slovenije, ki v tem trenutku še nosijo uniformo Jugoslovanske armade. Oni so danes, tako kot vi, del naše prve straže. Njihovih interesov ne smemo zanemariti. Dovolite mi, da se na koncu zahvalim vsem, ki ste na tak ali drugačen način prispevali k temu, da je slovenska teritorijalna obramba nastala in obstala kot oborožena sila slovenskega naroda, ter vsem, ki ste pomagali pri pripravah in izvedbi tega poskusnega usposabljanja. Zahvala velja tudi vam, staršem, ki ste v teh nemirnih časih zaupali svoje sinove oboroženim silam slovenske države. Vedno bo v zgodovini naroda pripadalo posebno mesto prvi generaciji slovenskih vojakov, ki v teh dneh izjemnih preizkušenj naše volje preverjajo nove programe, podzakonske in zakonske rešitve in ne nazadnje sebe in nas. Iskreno čestitam vsem, ki boste danes slovesno prisegli naši skupni domovini. Hvala. Mirno! Vojaki, prisega je velik dogodek za vsakega izmed nas. Zato se tega zavedajte. Spremljala vas bo vse življenje. Ponavljajte za mano besedilo prisege. Slovesno prisegam, slovesno prisegam, da bom branil samostojnost, da bom branil samostojnost, neodvisnost, neodvisnost, svobodo in ozemeljsko celovitost, svobodo in ozemeljsko celovitost, moje domovine Republike Slovenije, moje domovine Republike Slovenije, ter vestno in odgovorno, ter vestno in odgovorno, izvrševal svoje dolžnosti pri njeni obrambi. Izvrševal svoje dolžnosti pri njeni obrambi. Poveljniki enot, izvedite podpisovanje prisege. Tako rok, da se je to malo vidi. Tole, ja? Ne bomo malo pokazati. Tako. Vrat, vidiš, tako! Vrat, dobre, vidja!